sabes? Не как, я это не могу. Sej sem pulover si vzel. Pa tiste smučarske, te debele. Kaj zdaj ne spori? Ja. Ajde, spri zra. Kaj je hladno? Ne, da je pa termo hladno. A ja. Imaš tiste, pa je paketke v čuljih. Ne, noč, no. Pa vse je ukladno tista kralo. Ukladno tista kralo. Brz. Ne, ne, zdaj bih prav. Ja, vse je ukladno, zdaj to vse je ukladno.
Problem Opel war sie dann, ja. Ja. Thank you.
Super. Yeah.
pa. Thank you.
Zdaj si da mi je glih zategnilo. Kaj je?